Dober dan. Živijo, lepo zdrav. Pretres je bil včeraj na naši družbeno-politični sceni, varnostno-družbeno-politični sceni, večdimenzionalen. Začel se je s preiskavo na domačiji ministra Počivalška, nadaljeval z odstopom glavnega direktorja policije, nadaljeval z odstopom ministra za zunanje zadeve, nadaljeval s pojasnilom ministra za zunanje zadeve, da je odstopil zato, ker se ne more izogniti vtisu, da je policija se za preiskavo zoper Počivalška odločila zaradi političnih motivov, in dodal je še oceno, da za vsem skupaj, če malo povzamem, stoji globoka država. Globoka država. A ti razumeš pojem globoka država? Ja, razumem ga. V državi si kar precej prebral, ne? Ampak kaj bi bila globoka država? Globoka država je del filmskega scenarija v določenih nadaljevankah, ki se imenuje recimo globoka država. V Ameriki uporabljajo veliko pojem globoke države in tukaj je do pojma globoke države, do ponovitve tega pojma je pač prišlo na podlagi Trumpovega političnega angažmaja. Prvi, ki ga je pa v ta prostor pripeljal, se mi zdi, bil pa poslanec Dobovšek. Veš, jaz sem malo gledal, ne, veš, izvor pojma globoka država in prav kot tak, ne, sega v območje Turčije. Aha. In sicer v čas, ko se je Erdogan bodel z generali, generali so v tistem času se zavzemali, da Turčija ostane dedinja laične države, kakršno je vzpostavil Kemal Atatürk, se pravi sekularne države, ne, medtem ko je Erdogana vleklo v drugo smer, ne, se pravi odmik od sekularne države, in je zaradi tega generale, ne, ki so si zavzemali za ohranitev tega starega modela, ki pa je hkrati modern, ne, da se razumemo, ne, je Erdogan za to generale označeval kot globoko državo. Ne. Je pa vprašanje, ne, mislim, kaj je imel minister Hojs v mislih, nekdanji minister Hojs v mislih, ko je nakazoval na globoko državo. A so to Murgle, a so to Kosova gnezda, a je to kakšna četrta entiteta? Jaz mislim, da je Hojs imel v mislih globoke misli, tako kot bi Sigmund rekel, nezavedno. Jaz mislim, da so te misli plitve. Mogoče so plitve pač o tem, ker so prišle že prej iz ust njegovega šefa, ampak globoke misli so pač v tem, ne da so globokoumne, ampak so globoke misli pač nezavedno po sistemu. Če govoriš nekaj, o čemer te nisem vprašal, je to tvoj problem. Se pravi, mogoče je to njegova nezavedna želja, da bi on bil tisti, ki bi državo peljal od odzadaj kot globoko državo, da bi država navzven izgledala taka normalna ustavna država, v resnici ne, bi pa bilo takole. Jaz sem minister, nastavim policijskega šefa policije, šef policije nastavi šefa NPU-ja, NPU pa ustavi neke afere. Ne. To pa je globoka država. In ta scenosled je bil mišljen. In ja, mislim, tukaj ti govoriš o vertikali od ministra kot politične oblasti do operativnih akcij nacionalnega preiskovalnega urada, v globino, ki je po sedanjem pravnem redu ne, pač neodvisna avtonomna inštitucija. Ne. Tako je. In zato gre. In to, da je spregovoril o globoki državi, je izražena želja, da bi to res bilo. Da se pravi, da bi bilo možno vplivati na te postopke. Zdaj, zakaj so ti postopki stekli, sta pač dve možni smeri argumentacije, mogoče celo vzporedno ali pa vsaka zase. Ena med njimi je zanesljivo legalna. Legalna je pač v tem smislu, da obstaja podlaga v dejstvih za preiskavo in to za uradno, legitimno preiskavo, ki jo bo pa na koncu itak v roke vzelo pravosodje in ima veliko filtrov, ne, da to stvari še prej tožilstvo. Tako, ja. So predpostopki, so postopki, potem so stopnje, prva, druga, pa vrhovno, pa ne vem, ustavno, pa še za človekove pravice, pa še v vesolju. Skratka, tega je veliko, ne, če hočeš, če hočeš do pravice prideš. Ne. Ampak šment je v tem, ne, da ta isti gospod Hojs z njegovim šefom Janezom, ne, Janšo, oporeka tudi
pravosodju, da bi bilo pravo sodje, ampak ga obsoja, da je krivosodje, se pravi krivosodje, ne. In še en tak zanimiv obrat v, spet bi rekel, globokem pojmu, ali pa globokem ali nezavednem je to, ne. Globinskem, ja, ampak se fajn prekriva z globokim, dajmo se malo igrati z besedami, ne. Namreč je to, ne, da Hojs je bil eden od prvoborcev, ne, Gibanje 2014. Ne. In Gibanje 2014 je ravno reklo, pustite nam demonstrirati, ne postavljajte nam ograja, ne, krivosodje je krivosodje in podobne stvari. Ne. Zdaj, ko je hotela biti pa samo proslava, ki je bila antiproslava, ne, pa to ni bilo dovoljeno v imenu tega, da je to kaos, da je to nered, da se tukaj dogajajo stvari, ki se žalijo državo, ne, ki žalijo inštitucijo države. Ja, kaj pa je drugega, kot še, mislim, kar je pa res žalitev države, je pa to, da ti oporekaš demokratični državi, da je njeno pravosodje legalno in legitimno. Mislim, to je pa res najhujše. Delitev veje oblasti sama po sebi pa res ne bi smela biti sporna. Ne. In tudi vsi sodniki pač ne morejo biti slabi. Kakšen že, vsi pa ne. Sistem pa sploh ne. Ne. Skratka, ta menjava krivo pravo, globoka država, krivosodje, zdaj v končni fazi pa v bistvu mešanje veje oblasti, da je on kot notranji minister užaljen, ker se mu ne omogoči vzpostaviti totalitete nad vsem, kar policija dela in počne. To je jedro globokosti. Ne? On bi rad povedal, da en minister vendar vlada. Ne? Tako. Po dolgem počes in po diagonali. Da to ne vlade. Ja, on je pač vlada, ker vlada. Je, tako je, ne? Ja. In to je problem. In dobro, zdaj mi da se zdaj spuščava v tem, kaj se po njegovi glavi paslo. Ne? Pojem vlada, ne, veš, dopušča nesporazume. Ne? Pojem dopušča, ampak ustava pa ne. Ustava pa ne dopušča nesporazume. Ustava vlado... Ja. Zelo jasno. Bolj precizno. Ne? Tako, ne? Ja. Kot eno od dveje oblasti, ki so med sabo soodvisne v sistemu zavor in ravnovesi, ja. In ima izvršilno funkcijo. Ne? Ja, nima funkcije, vlada nima funkcije vladanja, ima funkcijo izvrševanja zakonov. Ne? Točno tako. Ne? In tle, mislim, to je zdaj ena stvar, da mi dva ugibava, ker se je zabavno, verjetno tudi za gledalstvo in poslušalstvo, ne? Kaj se po njegovi glavi pase. Nič pametnega po moje. Ampak kaj pa se je v resnici dogajalo te dni? To pa je dobro vprašanje. Mislim, se hipoteza je po mojem jasna. Ne? Ja. Dan pred hišno preiskavo pri ministru Počivalšku, ne, so javna glasila o madžarski lasti to napovedala. Ne? Zdaj, odkje je ta napoved prišla, bi bilo zanimivo izvedeti. Ne? Naslednji dan je minister Hojs trdil, da je šele od namestnika generalnega direktorja policije izvedel za hišno preiskavo. Očitno je potem klical generalnega direktorja policije, ki je bil na dopustu, in od njega dobil odstopno izjavo. Vprašanje, ki se meni zastavlja, je, ali je Hojsov šef, se pravi premier, klical notranjega ministra in takisto izrazil pričakovanje, da bo v nekaj urah odstopna izjava notranjega ministra na premierjevi mizi. Ne? Kot hipoteza, ne, se mi zdi relativno verjetna, je pa seveda nemogoče videti v glavo tem osebam z neko forenzično natančnostjo. Da se pa sklepati, da bi zaradi tega, ker situacija v policiji ni bila pod zadostnim v narekovajih nadzorom, ne, ni bilo reda. Ker ni bilo pričakovanega reda, je premier izrazil pričakovanje, da bo minister za notranje zadeve odstopil, ker je on pač kot discipliniran strankarski človek to storil. Celo je bilo nekaj jeze v igri. Jeza na najvišji ravni. Ne? Bi sklepal, ne, kot rečeno, ne, gre za hipotezo, ki je verjetno zgodovinopisje ne bo moglo potrditi, razen če se bo inženir Hojs nekoč spravil pisati memoare. Ki jim pa lahko verjameš ali pa ne. Ampak težko bo pa zamenjati dejstva, ki bodo sledila, pa ne vemo kakšna bodo sledila, kakšna so.
Ampak jaz mislim, na podlagi tudi zgodovine in politične zgodovine vseh teh zadev, ki jih poznamo, je to, ne, da to je nek moment, v katerem se ruši avtoriteta, ne, se krha avtoriteta in se izkazuje neka avtoritarnost. Avtoriteta koga? Ja, predsednika vlade v tem primeru, ne? Predsednika Janeza Janše, ne? Mislim, avtoriteta poraja legitimnost in legalnost. Ko enkrat avtoriteto nekako zgubiš, čeprav mislim, ljudstvo se vedno znova pusti prepričati, da obstaja še ena šansa. V tem primeru, po mojem mnenju, ni bilo in ne bo še ene šanse, ker tisto, kar je že bilo povedano na ravni politike in kriminala, ne daje več možnosti za ponovitev. Ampak vendar se vedno znova zgodi in tudi, če bi on zdaj šel z oblasti, da bi ga recimo v konstruktivni nezaupanci spet neke nove sile zamenjali, po mojem mnenju bi bila to samo ponovitev vaje. Zakaj so pa sploh dosem dopustili te isti, ki so zdaj v parlamentu, da je do tega prišlo? Ne? Se to je ja neresno. Ne? Zakaj pa niso ohranili svoje vlade, se so jo ja že imeli, ne? In tako naprej. Ampak to, kar Janša zdaj počne, je to, da posega v demokratične procese s silo. Recimo to, da je na proslavi državnosti uporabil prekomerno količino metrov ograj, ne, je zanesljivo manifestacije sile na nek način. In kaj lažjega kot potegniti enačbo med, ne vem, žičnato ograjo leta 1943, pa zdajšnjo žičnato ograjo, ob tem, ko proslavljamo državnost, naj je to čist primerljivo ali ne, sploh ni pomembno, gre legitimnost. To se pravi, ko neka oblast uporablja neko silo na tak način, ljudem odvzema besedo, ne, na nek način nima več prave avtoritete, se pravi, je na nek način samo še v sferi avtoritarnega, ko je v sferi avtoritarnega, je pa samo še en korak od tega, da je v sferi tiranskega. In jaz mislim, da se on tja pomika in zato tudi mislim, da je ta vlada delegitimirana, seveda ne napovedujem, da bo padla takoj, ne napovedujem, da bo sploh padla. Jaz napovedujem to, da je že padla, lahko pa vzdrži do volitev, ampak njena legitimacija... Se pravi, ima v prizor izrisanke, ko živalca teče... Še naprej, ja, čez prepad naprej naravnost. Ja. In še ni dojela, da je že... Traja. Tako, ne. Jaz mislim, da je to, da so tukaj momenti delegitimacije zelo prisotni. In taka historična ponovitev, ki je prav tako neverjetna, vlagati energijo proti demonstrantov iz njegove zgodovinske pozicije, je komično, ne? Tle so pa midva dober primer. Oba dva sva bila na Metelkovi, ne? Oba dva sva takrat osvobajala Janšo izpred natanko tega, ne? Mu dajala pravico, da demonstrira, da izraža nasprotna mnenja. Mislim, jaz sem bil pred pol leta tudi na demonstracijah, ki me je zanimalo, ne? Ja. Na demonstracijah Janševe koalicije na Prešernovem trgu, sem šel malo pogledat. Ne? Ja. Mislim, tako, ker sem šel pogledat demonstracije, ne, na Kosovem. Ne? Ja. Ja, pa Roško si pa tako, no, malček celo zmislil. Ne, demonstracijo prosti, jaz bi na Roški vsak dan takrat, ko ga je treba spustiti ven. To so bile zastave, to so se nosile nagli, to so bilo... Ja, samo ljudje so morali zvedeti, ne, da se splača na Roško prideti zaradi tega, kaj je zabavno. Ne? Lej, naš namen je bil osvoboditi Janša. Ne? Ja, samo nekdo jim je moral povedati. No, da... Ja, ne, pazi, to je bilo pa, to je pa tako, jaz sem poslušal Radio Študent, tam je bil neki Ali Žerdin, ki je tam neke interpretacije dajal, ne, Free, Nelson Mandela, kar spomnim se, ne, no, in potem smo se pojavili tam, ne. Ja. Zdaj, ne mi po žuljih skakati. Ti si Janšo naredil, ne, jaz sem ti pa pomagal, ne. Ne, mislim, lej, ni za pretiravati, ne, samo... Blizu, ne. Samo, tako... Dejstvo je, ne, da so Janšo naredile neprijavljene demonstracije, ja. Spontane demonstracije, tako, ja. Da je na začetku teh demonstracij bil relativno zelo neznan in da je prišel potem na tisti kamion parkiran sredi Roške že kot ikona. Ne. Tako je. Ja, to so dejstva. Ta ikona je pa bila zgrajena mimo njegove volje, čeprav je bil potem verjetno zadovoljen, da je bila zgrajena. Ne? In je še danes zadovoljen s tem. In je to, mislim, ikoničnost zapeljal
proti Balatonskemu jezeru in v popolnoma nasprotno smer od tega, kar se je takrat pričakovalo. Ne. Ampak to je drug vidik. Fakt je to, da danes jaz osebno ne želim, da bi Janša mislil tako, kot jaz mislim, ne? Ali da bi jaz mislil tako, kot on misli. Želim si samo to, da bi on pustil drugi misel drugače. To je zdaj problema. Ne? Ja. Ljudje lahko drugače mislimo, pa se še zmeraj imamo za sodržavljane. Ne? Okay. Zdaj, tako, malo občutljiv zgodovinski trenutek. Ne? Ja. V naslednjih tednih se bo odvrtel, kaj bo z Ministrstvom za notranje zadeve in kar je pomembnejše, kaj bo s policijo. Ja. Vprašanje, ki se zastavlja, ne, je to, a bo policija integrirana v to, čemur, kakor si zamišljajo pristojnosti vlade, torej ne, da je pristojnost vlade ministra sega do sleherne policijske postaje, ali pa po drugi strani pristojnost vlade pa ministra za notranje zadeve sega izključno do vrat generalne policijske uprave, naprej pa ne. To je vprašanje, od katere bo odvisna narava sistema in od katere je odvisna, po mojem, ne, tudi ali se Slovenija odmika stran od ideje ustavne demokracije. Brez dvoma v tem pogledu se odmika. Mislim pa, da ta pogled ne bo zdržal, saj mislim. Zato za mene pravo vprašanje ni, ali bo on to uveljavil ali ne, Janša konkretno. Mislim, da bo poskušal, pa mu ne bo uspelo. Bolj me pa zanima, ali bo iz tega pepela vzniknila kakšna nova sila, kakšna nova politična entiteta, ki bo ki bo v bistvu dišala po ustavnosti in po urejeni državi, po umni državi in tako naprej. Drugače gremo samo v nov cikel že videnega. Ker če bodo samo nazaj sestavili staro koalicijo, rekli smo ga polomili, naredili, pa gremo naprej potem po tistem neoliberalnem, klientelističnem principu, ne? Pa mislim, en zelo dober moment bi bil to, kar mi je bilo pri Šarcu zdaj všeč, zdaj kot ni bil na oblasti, ko je predlagal recimo svet RTV, ki je reprezentativen javni prostor za to. Da se politika odreče svetu RTV, da parlament imenuje samo še 5 članov, vse ostalo pa prepusti civilni družbi. To bi bil lep prikaz avtonomnosti države v pač njenim ustavni samoomejevanje države. Samoomejevanje ali kakorkoli že, ne, da ta javni prostor, ki mi se moramo zavedati, da ta javni prostor gre onkraj samo ozkih političnih definicij Slovenije. Ne. Ta javni prostor zdaj gre že, da spet preskočimo na COVID-19. Pravzaprav dokaz, da javni prostor še kako rabimo, je vendar javno zdravstvo. Ne? In v pretoku informacij je vendar analogno. Enako, ne? Zdaj smo te dni spet zgubili en medij in je spet prišel v madžarske roke. Ne? Planet TV. Ja, ven iz definicije javnega dobrega, ampak v definicijo interesne sfere. Spet, ne? Se pravi, preko intervencije predsednika vlade, domnevam, se drugače ne bi moglo biti, ne? Kot tako, ne? V politično obnebje preko Madžarske, mislim. A smo se za to borili? Naj s temi besedami končava današnje razpravljanje.